Počutim se tako, počutim se tako, počutim se tako, počutim se tako. Počutim se tako negotovo. Žirafa Lala. Sredi afriške savane je živela žirafa po imenu Lala. Lala ni bila kot druge žirafe. Bila je nižja in je namesto običajnih oranžnih lis imela rjave. Zaradi tega je pogosto veljala za gršo od ostalih in se je izogibala druženju z drugimi žirafami. Zakaj sem tako drugačna od ostalih? Ne maram teh dolgočasnih rjavih lis. Lalina mama Ela jo je pogosto tolažila in ji zagotavljala, da je lepa, kakršna je. Lala, draga moja, moraš biti bolj samozavestna. Šele ko boš imela rada sebe, te bodo opazili tudi drugi. No, Lala ni imela dobre samopodobe. Druge žirafe je pogosto opazovala od daleč in se jim ni upala približati. Ponavadi je sama tavala po savani in razmišljala o svojem samotnem življenju. Nekega dne je Lala med sprehodom po savani zagledala skupino zeber z njihovimi edinstvenimi progami. Joj, vse izgledate tako super s svojimi progami, ko bi vsaj imela take proge kot ve. Lala, ti si žirafa, morala bi imeti lise. Ja, to je tisto, kar te naredi žirafo. Vem, ampak jaz nočem biti žirafa. Želim biti kot ve. Če si to zares želiš, imam dobro novico zate. Slišala sem za čarobno drevo, ki raste globoko v džungli in ti lahko izpolni vse želje. Mogoče mi to drevo lahko da proge. Če želiš, ti lahko pokažem, kje je. Ampak pazi, vsak dobi samo eno željo, ki je ni mogoče izničiti. Ja, prosim, pelji me do čarobnega drevesa. Lala in zebra sta krenili proti čarobnemu drevesu. Med potikanjem skozi savano sta videli razne živali, tudi leve, surikate in slone. Lala je občudovala posebnosti vsake izmed njih, svoje pa je še vedno prezirala. Tukaj sva. Čarobno drevo je bilo visoko in široko. Izstopalo je sredi puščave in dajalo ogromno senco. Njegovo listje se je nežno zibalo v vetru, ustvarjajoč skrivnosten šum. Hej, čarobno drevo! Gospod drevo? Gospod čarobno drevo, me slišite? Kaj se dogaja? Kdo je tu? Pokaži se, nesrečnež. Zmotiš moj spanec, potem pa zbežiš od mene, a? To ni lepo. Ravno sem sanjal, da je malo deževalo. Čarobno drevo, poglejte dol. Nismo vsi tako visoki in mogočni kot vi. A tu sta? Samo zato, ker sta majhni, še ne pomeni, da nista močni. In za razliko od mene imata noge. Z nogami pa lahko tečeta in gresta kamorkoli. In to kamorkoli je lahko zelo daleč, kar pomeni, da vi dve... Dobro. Dovolj filozofiranja. Čas je dragocen, zato prisluhnite, kaj vam ima povedati žirafa Lala. V redu, dragica. Lala, poslušam. Kaj si želiš? Prosim, spremenite moje lise v proge. Želim izgledati kot zebre. Ampak Lala, ti si posebna. Zakaj bi želela spremeniti svoje edinstvene lise? Zakaj se želiš vključiti? Na vse zadnje, te ta želja mogoče ne bo resnično usrečila. Si jo dobro premislila? Si prepričana, da želiš, da jo uresničim? To je res moja največja želja. Prosim vas, čarobno drevo, podarite mi proge. V redu. Če je to res, kar si želiš... Šum vetra je postal glasnejši in listje je objelo Lalo. Po nekaj trenutkih je veter potihnil in Laline rjave lise so začele izginjati. Namesto njih so se na njenem telesu začele pojavljati črne proge. Wow, izgledam fantastično! Lala je bila zelo zadovoljna s svojim novim videzom, a je opazila, da jo je zebra zapustila. To jo je razžalostilo. No, tvoja želja je postala resničnost.
Tvoja resničnost pa je zdaj tvoja odgovornost. Srečno in nasvidenje, Lala. Hvala, čarobno drevo. Upam, da bom zaradi novega videza bolj srečna. Komaj čakam, da me drugi vidijo. Po dolgem tavanju je uspelo najti pot nazaj do skupine zeber. Hej, to je Lala! Vse zebre so se obrnile proti Lali in jo premerile od glave do pet. Dve zebri sta ob pogledu na progasto žirafo prasnili v smeh. Kdo pa si ti, čudakinja, žirafa ali zebra? Lala je planila v jok. Spoznala je, da je naredila napako in je začela bežati. Med tekom je še vedno slišala glasen smeh. Po nekaj kilometrih se je Lala od utrujenosti zgrudila in začela še močneje jokati. Mati Ela je pohitela k Lari. Lala, zbudi se, samo sanje so. Lala se je zbudila popolnoma obupana. Pogledala je okrog sebe in ugotovila, da se nahaja v domu žiraf. Potem je pogledala navzdol in videla svoje stare lise. Joj, samo sanjala sem. Ah, Lala, kako si me prestrašila. Mama, rada te imam in nikoli ne želim zapustiti svoje družine. Pripravljena sem se sprejeti takšno, kot sem. Hvala za življenje, ki si mi ga dala. Jaz sem žirafa in na to sem ponosna. Edinstvena sem in rada imam svoje temne lise. Tistega večera se je Lala odločila pristopiti k skupini žiraf njenih let, ki so se zbrale blizu izvira. Živjo, jaz sem Lala. Zdravo, Lala, jaz sem Toni in to so Tena, Erik, Sofija in Leon. Nismo te pogosto videvali v soseščini. Odkot prihajaš? Blizu živim, samo nisem se veliko družila z drugimi žirafami. No, vesela sem, da si se nam pridružila. Ravno smo se pogovarjali o tem, kako bi bili veseli nove prijateljice. Ja, prepričan sem, da bi bili dobra ekipa, Lala. Na Lalin obraz se je narisal nasmeh. Tistega dne se je naučila imeti rada sebe, takšno kot je, in tudi njeni novi prijatelji so jo imeli radi. Lalina mama je vse to opazovala od daleč z nasmehom na obrazu in morda tudi s kakšno solzo sreče v očeh.